Laserska svetloba zmoči le nekaj vatov, torej primerljivo z domačimi svetili v večji dnevni sobi, lahko povzrači natančno in kontrolirano odstranjevanje bakrene plasti, namenjene proizvodnji tiskanih vezij. Lastnost svetlobe, ki omogoča doseganje visokih intenzitet svetlobe, zbiranje celotnega žarka na majhni površini in časovno v kratkih impulzih, je koherenca. Svetila izsevajo fotone svetlobe prek različnih mehanizmov, od termičnega sevanja svetlobe iz žarilne nitke v klasični žarnici, preko prehodov vzbojenih atomov v nižja energijska stanja v laserju ali zaradi rekombinacije elektronov z vrzelmi v polprevodniškem materialu znotraj svetleče diode. Svetloba v vseh primerih izvira iz različnih točk znotraj svetila. Opravka imamo s prostorskim izvorom svetlobe. Jakost električnega polja potujočega elektromagnetnega valovanja s harmonično obliko lahko za ravno širjenje v smeri x opišemo z matematičnim izrazom. Električno polje je funkcija časa t in kraja x, ki je enako amplituda enič krat sinus omega t minus kx. Pri čemer argument harmonične funkcije sinus omega t minus kx poimenujemo faza valovanja. Jakost električnega polja je v tem primeru odvisna od časa t in kraja x. Sorazmernostni konstanti pa sta krožna frekvenca omega in velikost valovnega vektorja k, ki je povezan z valovno dolžino svetlobe lambda. K je enako 2pi ulomljeno z lambda. V izbrani točki opazujemo dve valovanji, ki izvirata iz istega svetila, a iz druge točke. Koordinato opazovanja določimo pri x je enako nič in dobimo e je enako e nič krat sinus omega t, e črtica je enako e črtica nič krat sinus omega t minus delta. Upoštevali smo, da ima drugo valovanje, glede na prvo, zaradi drugačne prepotovane razdalje in časa izseva lahko drugačno fazo, zato smo fazno razliko označili z delta. Kadar je fazna razlika med valovanji konstantna, sta valovanji koherentni. Če se fazna povezava spreminja, sta svetili nekoherentni. Svetila, ki jih srečamo v vsakodnevnem življenju, ne oddajo valovanja, ki bi mu faza ves čas enakomerno naraščala, ampak po določenem časovnem intervalu pride do naključnega preskoka faze. Koherenco si lahko ponazorimo s primeri neusklajenega, delno usklajenega in neusklajenega premikanja ljudi in živali. Naključna hoja, kjer se ljudje premikajo v mnogih smereh z različnimi hitrostmi, je primer nekoherentnega premikarja. Usmerjeno premikanje, ker premikanje vseh ovc poteka po isti poti in v isti smeri, vendar s različnimi hitrostmi, je primer delno koherentnega premikanja oziroma prostorske koherence. Usklajeno, ritmično korakanje na vojaški paradi, kjer se vsi gibajo usklajeno in v fazi, je primer koherentnega premikanja. Na primeru svetila lahko koherenco ponazorimo tudi s prostorskim in spektralnim filtriranjem nekoherentnega izvora. Pred izvor postavimo usko režo, s čimer postane reža naš novi izvor svetlobe in je efektivno točkasto svetilo. Tako zagotovimo prostorsko koherenco svetlobe. Z nadaljnim spektralnim filtriranjem, torej uporabo filtra, ki prepušča zgolj eno barvo svetlobe, je končni rezultat koherentna svetloba. Na fakulteti za strojništvo se ukvarjamo z razvojem laserskih virov in njihovo uporabo. Primarno, koherentna svetloba omogoča doseganje visokih intenzitet in kratkih trajanj laserskih pulzov za uspešno, visoko, precizno obdelovanje materialov. Zgolj laserski viri omogočajo tudi vzbujanje nelinearnih absorpcijskih procesov v snovi, ki v ustreznih pogojih vodijo do obdelave prozornih materialov ali mikroskopskega 3D tiskanja s polimerizacijo. Koherenca lahko povzroča tudi neželene interferenčne vzorce, ki v primeru uporabe laserskih virov za osvetljevanje vidnega polja kamere poslabšajo sliko, zato moramo koherenco ustrezno nadzorovati.